Živjo, moje ime je Jana Putrle Srdić. Prebrala bom nekaj pesmi iz knjige Oko, očesu, vrana, ki je pred kratkim izšla pri Centru za slovensko književnost. Od nekdaj sem sumila, da pesniške knjige govorijo predvsem o avtoricah in avtorjih samih. Vseeno pa upam, da je v tej knjigi vidna neka razpršenost, razsrediščenost, da vanjo vstopajo druga bitja in druge entitete. Da se seveda ukvarjam z velikimi težavami sodobnega sveta, ne toliko s konkretnimi, kakor bi rekla bolj z eksistencialnimi in filozofskimi. Vzpletišče. Kalibriram svet po poeziji in se učim povedati manj. Skušam se stopiti s povedi, povesti kot vsa fikcija preko besed vzpletišča, skozi nivoje vej med drevesne liste, ki čutijo lepoto. Prihaja z rušilno močjo nad Septimusa. Blazna lepota in smrt 72 mikroletnih časov in navidezna brezšumnost vesolja, ki ekspandira. To so ta čutenja, h katerim vsa poezija steguje svoje besede, vsi filmi svoje podobe, proti čemur plujejo vesoljske ladje. Za žensko, ki me je vklenila v svojo bližino, polagam iglo na gramofonsko ploščo in upam, da ne bo kroženje utirilo vzporednice, vsako v svojem hubu, v krožnici, v samotni poti okrog izbranih sonc, vzdrživa naval fotonov, da začutiva prenos zvoka med nama. Trip, tipanje poljubov, najin trip, pest v laseh, klofuto. Za ženske, ki smo si dale le, ki nismo pustile plesati, ti, not v usnju, v temi, znotraj, s kožo na kožo, ki smo vedno ena, vedno druga odhajale zaradi nekoga drugega, ki stojimo ob njih. Še vedno zvenimo v svojem utoru, tečemo vzporedno, vsaka v svoji progi, vsaka v svojem izbranem pohodu, branimo, plenimo volkulje. Nenadoma stojiš na vratih in mi mehko rečeš, da me boš sprehodila na verigi čez nočno Ljubljano po tem divje odprtem zraku. Sanjač. Ne boj se jezika, upogni, prepogni, povaljaj v prahu. Samo v nekaterih poklicih gori les. Buče in ribe zakoplje žerjavico v jamo in se vrneš zvečer. Veliko brezdelja in ravnodušja do hrane vodi do opazovanja nočnega neba. Misli o svetlobi, o času, ki se spreminja z gibanjem, o plastenju sončnega vzhoda, ki se mu približuješ in strmiš iz svoje tišine, ki se cepi, sanjač o multimožnostih. Linearnost izginja, a veš, da so najbolj težavni prehodi, drug se vračaš k svojim. Ravne površine na okroglem planetu omogočajo linearne misli in sanje o napredku, kjer se smrt zdi le tihi del potovanja. Vabim vas, da si jo preberete tudi sami.